Smo pri doktorju Borutu Fondi, vodilnem znanstveniku na področju kolesarstva in si upam trditi tudi, da enem največjih ekspertov za biomehaniko kolesarstva na svetu. Kakšno pot si prehodil, da danes delaš z, v bistvu, z najboljšimi kolesarji in ekipami na svetu in da danes sediva tukaj v Borut Fonda Sport Performance laboratoriju v Radovljici. Vse se je začelo jasno že v mojih letih, ko sem bil še kolesar. Tudi sam sem šel skozi tak postopek, recimo nepravilne nastavitve kolesa, ne vedoč, takrat v tistih letih se je kaj veliko poudarka v, na našem nivoju v gorskem kolesarstvu ni na to temo dajal in posledično sem se tudi sam soočil s poškodbam kolena. Kasneje, potem med študijem, sem seveda odkril, da je bila to posledica nepravilne nastavitve kolesa in to je potem dobil en tak mojo pozornost, ki sem jo zasledoval tudi akademsko. V štartu je bilo večinoma vse usmerjeno bolj v akademsko smer, raziskovanje, seveda za prakso, kasneje se je pa to tudi malenkost bolj komercializiralo, se pravi, da smo ta znanje, ki smo ga pridobivali skozi raziskovanje in relativno kmalo tudi postali zaradi tehnoloških možnosti vodilni na svetu. In s tem, ko smo rastli storitveno, seveda je poraslo tudi zanimanje profesionalnih kolesarjev najprej v Sloveniji, kasneje v tujini. Zadnje leta je pa to preraslo v konkretna sodelovanja s številnimi ekipami v World Tour, na World Tour nivoju. Veliko krat jaz dobim vprašanje od kolesarjev, ali je to treba meni narediti, ko sem pa rekreativni kolesar. Torej, nisem tekmovalec, ne želim neke hude optimizacije, a je zame to pomembno in zakaj? Ja, mi se v kolesarstvu večkrat srečujemo z enim terminom, ki mu pravimo optimalno. In ta optimum ali najboljši izkoristek ali karkoli ni vedno enak med kolesarji. Pri tekmovalcih je jasno to največkrat, da so čim hitreje od točke A na točki B, da so čim hitrejši v cilju. Jasno, ob tem se ne smejo poškodovati. Medtem pri rekreativnih kolesarjih je ta optimum lahko usmerjen malenkost bolj v udobje, predvsem pa v varnost, v preventivo pred poškodbami. In tukaj z gotovostjo lahko trdim, da veliko rekreativnih kolesarjev tako obravnavo bolj potrebuje, kot pa profesionalni kolesar. Tudi z vsemi ekipami, ki sodelujem, spremembe, ki jih delamo pri profesionalnih kolesarjih, so velikrat minimalne, ker te kolesari ne bi bili na najvišjem nivoju, če bi imeli že v osnovi zelo neoptimalno nastavljeno pozicijo na kolesu. Če rekreativni kolesar potrebuje, jo, prvič, ker nimajo teh izkušenj, drugič, ker pa nimajo toliko časa, ki ga lahko posvečajo še drugim komplementarnim treningom, kot so stabilizacija, vaje za moč in podobno, ki so vsekakor pomemben dejavnik pri tem, pri preventivi pred poškodbami. Tako da, z tega vidika, rekreativni kolesar definitivno skoraj še bolj kot profesionalni potrebuje strokovno obravnavo. Kaj v bistvu bike fitting kvalitet ne bi zajemal? Kaj naj kolesar išče, zakaj naj se odloči, da ne bo gledal mogoče samo cene storitve? Ja, zelo dobro vprašanje. V tujini, predvsem v tujini, imam zelo dobre izkušnje, oziroma dobre izkušnje, mogoče niso tako dobre, so pa izkušnje, da se veliko kolesarjev odloča o bike fittingu glede na opremo ali pa glede na tako imenovan komercialni sistem, katerega posameznik uporablja. Sam sem pa stališča in zatem stojim 100%, da je oprema zgolj toliko dobra kot pa oseba, ki z njo upravlja. In je na prvem mestu mora biti tista oseba, k kateremu se napotiš, da ima ta pravilne kompetence, zadostne kompetence, znanja in pa izkušnje, ki združuje tako neko športno znanost, mogoče elemente medicine športa, ki zna prepoznati, predvsem pa prepozna biomehaniko kolesarjenja in s tem ustrezno upravlja neke spremembe. Ne smemo biti pa krivični, veliko trgovin je naredilo tukaj en velik korak naprej, že z tem vidikom, da so se začeli zavedati pomena pravilne nastavitve. In sedaj v večini, rečemo, boljših, večjih trgovin tudi v Sloveniji, ob nakupu ponudijo neko osnovno nastavitev. In že s tem, ko to ponudijo, so izboljšali zavest pri kupcu, da obstaja nekaj v smeri nastavitve kolesa. Tudi, če potem ta trgovina omejeno nastavi položaj telesa na kolesu, so pa pri kolesarju oziroma temu novemu kolesarju predstavili ta imenovan pojem bike fitting oziroma to področje, da se tega zaveda.
Bi pa vsekakor svetoval kolesarjem, ki se odločajo za bike fitting, da najprej pogledajo, k kateri osebi grejo, kakšne so njegova znanja, formalna znanja, neformalna znanja, predvsem pa kompetence in pa izkušnje. Kako torej izbereš sedež, ki je za te res pravi, kot ulit? Kako to poteka recimo pri tebi ali pa zdaj, v modernih časih? V modernih časih, če pogledamo z vidika storitve, je stvar na koncu relativno preprosta. Na sedež je treba potestirati iz dveh vidikov, eno je objektivni, drugi pa čisto popolnoma subjektivni. In prvi je objektivni, zajema meritev 3D pritiska na sedežu preko senzorjev pritiska, ki jih namestimo na kolesarski sedež, na kolesarskem trenažerju, ki mimo grede najbolj poveča pritisk na sedežu bistveno bolj kot pa zunaj, torej na trenažerju bo stvar eskalirala bistveno bolj kot pa bo zunaj potem na cesti oziroma na terenu, če gre za gorsko kolo in potem pogledamo razporeditev pritiska. Imamo kar dobre baze podatkov, ki in vemo iz izkušenj, hkrati pa iz čiste znanosti oziroma poznavanja anatomije, fiziologije in biomehanike, da vemo, kje ta pritisk sme biti in kje ne sme biti. In na podlagi tega lahko že v laboratoriju potestiramo več testnih sedežev in izberemo najbolj primernega. Ampak tukaj se stvar šele začne v bistvu. Kajti potem ta sedež in pritisk zelo težko kvantificiramo in rečemo, kakšen pritisk je še sprejemljiv za posameznika. Ker tukaj se zelo razlikujemo med posamezniki, sploh če razlikujemo med ženskimi in moškimi, so ogromne razlike tudi v sami anatomiji in temu primerno je potem ta sedež treba stestirati še zunaj po več ur. Kajti en sedež je lahko sila udoben prvih 15 minut, potem pa se skozi daljšo vožnjo, recimo 100-kilometrsko vožnjo, 4 ure in plus, lahko stvar pokaže kot slabša. Moja storitev tukaj v Radovljici, ko govorimo o testu sedeža, se vsak sedež brezplačno dobi na test in se šele potem odloči za nakup. Vem, da večina kolesarjev ne bo šla skoraj nikoli na bike fitting ali pa močno razmišljajo, če bi sploh investirali čas in denar v to, kaj vendarle lahko naredi kolesar sam? Katere so tiste osnovne nastavitve, ki jih lahko narediš takole in ne moreš prav dosti zgrešiti? Ja. Zelo eno generalno pravilo obstaja in je zelo pomembno. Poslušaj sebe. Če se boš samo z setom in bo sključal, peljal na trening in dejansko bil kritičen do svojega občutka, in testiral različne položaje in to ekstremne do izrazito previsokih, do izrazito preniskih, moraš najti te ekstreme, zato da se potem kritično lahko sam na podlagi subjektivnega občutka odločiš, kje ti je najudobneje, z vseh vidikov. Velikokrat udobje in moč zelo dobro se upadeta. To pomeni, da v tistem položaju, kjer se bo posameznik najdel stabilnega, udobnega, dobro podprtega, bo tudi sposoben razviti največjo moč. In najlepša stvar pri tem je, da je tak gib je največkrat tudi najbolj varen gib. In varni gibi so potem tudi za poškodbe zelo primerni. Največja napaka, ki jo vidim pri kolesarjih, ki potem obupajo in pride na fitting, da poslušajo tako imenovane kvazi strokovnjake. Se pravi, nekoga, ki že nekaj let vozi, reče, jaz vozim tako, tako moraš voziti tudi ti. Vse sva iste višine, zakaj imaš ti sedeš 3 cm nižje ali više. Skratka, ljudje smo si tako različni, že naša leva in desna stran sta si različni, kaj šele, da bi se primerjali med posamezniki. Pa recimo različne tabele, izračuni, ne, to je... To je lahko nek začetek, ne se pa okoli tega preveč obremenjevati, če bo slučajno prišlo do velikega odstopanja z nekim subjektivnim občutki, da so bistveno boljši in da to 2 cm ne sklada z nekimi tabelami izračunami, bi se jaz raje držal občutka. Evo, praktičen nasvet iz ust enega največjih strokovnjakov. Mimo grede, tukaj le imava, vsi vemo, ne, kaj, rumeno majico lanskoletnega zmagovalca, tudi po tvoji zaslugi, ne, malenkost si bil zraven. Ne, kar vključene, ja, z ekipo UAE Emirates imamo zdaj že drugo leto pogodbo o sodelovanju glede priprave verig, hkrati pa tudi celotne biomehanske obravnave vseh kolesarjev v ekipi in ja, s Tadejem sva kar veliko sodelovala, predvsem na teh finih detajlih, da se maksimalno poveča izkoristek tako na cestnem kot na kronometer kolesom.
To je to. Velike zgodbe kolesarstva svetovnega se pišejo tudi tukaj v Sloveniji. Ne? Z ljudmi tukaj, Boris, hvala. Mislim, da lahko tudi kogarkoli zanima tvoje delo ali pa tvoje storitev, povabiva samo Radovljica v tvoj laboratorij. Bomo objavili link, kjer te najdejo. In, še enkrat hvala lepa, tudi za tole odlično kavo. Ja, sve, hvala. Kava je pa del te storitve, ne? Mora biti dobra kava. Toliko za danes. Se vidimo na kolesu. Se vidimo v Radovljici.